ali bodo imeli mogoče kaj od tega. Tole, ja, in najboljše delim kar takole. Lejte, ne, to je v osnovi ta pregled po štirih letnikih na eni strani. Zdaj, zadnja leta, ne, ker je bila vsa stvar tako bolj kaotična in smo marsikaj mogli prilagoditi, vam domačega branja ni treba imeti. Ne. Torej, dejansko je Romeo in Julija, to delo, ki je sicer v tretjem letniku, bi bilo za domače branje, ga imamo mi kar malo bolj podrobno in to je ravno namen današnje ure. Ne. Drugače pa, kot vidite, ne, na ustnem delu so tele teme v tretjem letniku. A ne, pol, če boste dobro zdelali po januarju, vam svetujem, da greste kar pogumno v četrti del. Če pa kdo misli, da je bolje, da ostane do mature četrti del, kar spet ni slaba taktika, pa nič ni narobe, da za kakšno leto tudi slovenščino daste na stran. A ne, dejansko bi slovenščino tretji, četrti letnik mogli praviloma imeti, no, v tistem koledarskem letu, v katerem bi pristopili na maturo. Ne. Zdaj, če pa enim ostane še za 2 leti prakse pa teorije, boste vmes vse pozabili, ne, in to je malo kontraproduktivno, vsaj tako se meni zdi. Je pa na vas, kaj si izberete. A ne, in vsa dela, ki so na ustnem, iz vseh letnikov, so dejansko tudi maturitetne teme. A ne. Torej, nič vas ne silimo, mislim, da je v drugem letniku mogoče ena pesmica ali pa dve, mislim, samo ena, ja, ki ni maturitetna sama po sebi. A ne. Drugo je pa vse to, kar vas čaka tudi na koncu. A ne. In to je seveda to, za kar ste vi v šoli, a ne, vaš cilj je, da naredite maturo. Tako da vidite, da imamo kar nekaj obdobij, tale tretji letnik je tak zelo obilen, kar se tiče obdobij, a ne, do zastarela obdobja je od Shakespearja, ko je še renesansa, to je 16. stoletje, potem imamo preskok nekako na Linharta pa na Valentina Vodnika, kar je 18. stoletje, ne, in seveda končamo potem ta naš pregled književnosti, to bo čez kakšni dve srečanji, s Prešernom, a ne, ki seveda prva polovica 19. stoletja, to verjetno vsak od vas ve. Zdaj, ta stoletja, ne, so zelo zanimiva, torej preskočimo dejansko lepih 300 let, strašne spremembe so, ne, v Evropi v tem času, ne, v okolju, v družbi, v razumevanju ljudi, v tem, koliko je posameznik pomemben in tako naprej. Ne. Sploh, če daste stvar še v širši kontekst, kajti pred renesanso je srednji vek, kjer je stvar spet po svoje dojeta, so te spremembe hude. Ne. In ta renesansa je nekaj, kar za kar filozofi uporabljajo poseben izraz in to je novi vek, tako imenovana novoveška književnost in ta izraz, a ne, neposredno je povezan, neposredno je v nekakšni povezavi, v korelaciji s srednjim vekom. Srednji vek nekje do 16. stoletja, ne, letnice čisto natančno ni treba vedeti, naj bi veljala letnica 1492, seveda odkritje Amerike, potem pa, ne, postopoma novi vek. Ampak kaj ta novi vek, ne, kaj ta renesansa, ta čudni izrazi pomenijo, kaj pomeni renesančni pogled na svet, v čem se razlikuje od srednjeveškega? Stvari je kar nekaj za razumeti. Ne. Postavlja renesansa, veste, v spredje in dejansko prvo tako obdobje v ta pravi novejši evropski književnosti človeka, posameznika, s telesom in z dušo. Ne. Srednji vek je filozofsko gledano bolj pod vplivom cerkve, z nekaj izjemami, imamo trubadurje, imamo tudi ljubezen, ampak ločuje se duševna ljubezen, človekova duša, ki morda za nezaverne ostane tudi po smrti in je ljubezen lahko popolnoma nekaj oddaljenega, platoničnega, angelskega, če hočete, od telesa, ne, ki je grešno in ki z njim se nima v srednjem veku smisla ukvarjati, ker bo prej ali slej umrlo, zgnilo, ne, propadlo. Skratka, vse so vlagali, če se temu tako kapitalistično izrazimo, ne, v neke duševne sfere. Ne. In renesansa, ne, čeprav se nam zdi z današnjega stališča dejansko enako stara, enako oddaljena, nenavadna, je pa
ta dualizem, telo, greh, duša, nekaj, na kar je treba delati, da gremo v nebesa, združila skupaj v eno celoto. Ne? In je skoraj katerokoli renesančno umetniško delo pogledamo, vseeno, a gremo na slike, a gremo na kipe, a ne, ogromno je kiparjev od Michelangela, Da Vincija, Buonarrotija in tako naprej, a gremo na literaturo, se ta dvojnost vidi na tem. Recimo Romeo pa Julija, ne, sta mlada zaljubljenca. Izven sporov sta, ki imajo njuni sprti družini, za spor, za izvor spora med Capuletovi pa Montegovi nikoli ne izvemo, sta izven tega spora in zato sta po naravi dobra, plemenita, lepa, po duši. Ampak istočasno, ne, ravno zato, ker sta mlada, sta tudi fizično lepa. Ne, zmeraj katerokoli uprizoritev Romeo in Julije, ki gledate, nekaj lepega bo na teh likih in na igralcih, ki te like upodabljajo. Veste, da je Michelangelo imel priložnost poslikati Sikstinsko kapelo, a ne, to je najpomembnejše, na najlepših znamenitosti, recimo Vatikana, ampak on je na steno te kapele naslikal sicer motive iz Biblije, iz Stare zaveze in iz Nove zaveze, imate Adama in Evo, nekaj imate Noeta, imate kakšno motiv križovega pota od Jezusa, torej iz Nove zaveze, ampak Adam in Eva pri Michelangelu sta skoraj popolnoma naga. Ne? Tam imate gola ženska in moška telesa sredi kapele, ne, na najsvetejšem prostoru za katolike in to je Vatikan. Ne? In ko ljudje to gledajo, ne, so odkrito odkrito začudeni, nenavadni, kot ne, kaj pa golota dela na takem svetem kraju. Ja, v renesansi je nastala, ne, v renesansi je vse, kar je lepo, plemenito, tudi v verskem pomenu, tudi telesno v redu. Ne, in zato imate dejansko najpomembnejše kipe, najpomembnejše slikarije iz tega obdobja akti. Ne, od Davida, ne, do kakšne Buonarrotijeve te rojstva Venere, kjer je tista sicer antična rimska lepotica, boginja Venera, napol gola na tisti školjki, ker je seveda prineslo morje, kajti Zeus je simboliziran prek neke morske pene, ne, to so sami taki spolni simboli na tak način narejeni. Ne. In pa seveda kup nakcev, po domače rečeno, v motivih, v freskah na stropu recimo Vatikanske Sikstinske kapele. In še marsikaj druge. Torej ta telesnost ni nič problematična. Ne? Dejansko renesansa začela s tem konceptom, ki je v Evropi pogost, da telo, gola koža, ne, golota, po domače rečeno, ni nič spornega, ni nič grešnega. Ne? Zato smo zahodnjaki dejansko še danes edini na tem planetu, ne, ki Po leti smo dejansko pol časa skoraj da brez obleke, ne, ki se pač gremo na morje nastavljati soncu, se kopamo, sončimo, ne, seveda s tem tvegamo kožnega raka, ne, sploh take blede polti, kot je moja in tako naprej. Razumite, ne, druga ljudstva morja ne dojemajo na tak način. Ne, lejte, ves azijski, lep del azijskega, ves arabski svet, ki je ob morju, pa razen tega, da imajo hrano iz njega, torej da ga izkoriščajo za kakšno morsko hrano, ne obstaja, ne, ni kultura kopanja, ni kultura sončenja seveda, ne, tam je seveda, ker je ta vročina stokrat bolj neizprosna kot naša, severnjaška, evropska, se seveda pred soncem skrivajo, ne, in to je razlog, zakaj so z naglavnimi pokrivali, zakaj imajo oblačila, ki vse pokrivajo. Ne? Če ne bi jih sončarca pokopala, bi se scvrl na tistem močnem soncu. Ne? Tako da to so te kulturne razlike in res evropejci, ne? In potem posledično seveda severnoameričani, smo dejansko taki, da se še zdaj, ne, čeprav vemo, kakšne hude posledice in kožnega raka povzroča sonce, na vse odpravimo vsaj do pasu goli, a ne, ali pa skoraj da goli. Tako, no, torej, renesansa pomeni nekaj, kar časti telesnost, oziroma kombinacijo telesnosti in pa nekega
duševnega in verjame v ljubezen, ne, tudi ljubezen je telesna in duševna hkrati, ne more biti samo eno. Tako si lahko primerjate recimo nekaj teh muz, ki so jih imeli renesančni pesniki, recimo veliki Francesco Petrarca, o njemu pripisujemo izumitev italijanskega soneta, vse to je prekopiral potem kasneje v romantiki Prešeren. On je svojo Lauro ljubil, tudi če je bila to deklica, in ohranil spomin na njo. Ne, nekaj podobnega recimo kakšen pozorenesančni Tasso. V nasprotju z Dantejem, ki je pa še srednji vek, miselno pozni srednji vek, Dante Alighieri, je pa svoje Beatrice naredil za nek angelski simbol, ki nima zveze z neko spolnostjo, neko telesno ljubeznijo. Ne, to so neke take drobne razlike. Nekaj bom pa zdaj začel, ne, s čimer je tale naš PDF se začne, nekaj vam bom za začetek še pokazal, kar je tudi mečkano za samo razlago pojmo tudi bistveno, in sicer, lejte, tale tabela, ne, kaže na nekaj zelo zanimivega, namreč, da imamo tale stoletje, nekje od 16. do 18. Evropo razdeljeno, nekako razcepljeno na približno dva dela. Imamo zahodni del, pa recimo temu vzhodni del, ali pa bolje rečeno mogoče tudi sever ali pa jug, nekako na tak način, ampak tale analogija zahod pa vzhod še najbolje deluje. Namreč renesanse pri nas iskreno povedano ni. Ne. Nam najbližje je bila tako imenovana Dubrovniška renesansa, ne. To je en del, danes sicer hrvaška zgodovina, ampak Dalmacija je takrat mečkano svoj razvoj imela in je bila pod močnim vplivom Italije. Ne. Torej, renesanso, začetek imamo jo v Italiji, smo rekli, to že kar par sto let, 200 let pred ostalim, potem pa gre v Francijo, v Anglijo, v Španijo tudi, predvsem skratka bolj kot ne romanske zahodne dežele. Medtem ko pa istočasno pri nas, torej tudi Anglija je pomembna, ne, istočasno, medtem ko teli renesančni avtori v teh deželah ustvarjajo svoja dela, ne, Shakespeare izvrstno dramatiko, Cervantes v Španiji napiše prvi ta novoveški roman, ne, torej nekaj, kar prelomi srednji vekom, in to je znameniti Don Quixote, tako obsežno delo v dveh izdajah, ne, to je pisal kar v zaporu in sproti objavljal, pa v Italiji, torej itak cveti umetnost, ne, kajti italijanska renesansa je nekaj neponovljivega, ne, to je takrat kipelo od znanosti, umetnosti, tudi prvih izumov in tako naprej. Veste, če ste bolj za umetnost v zgodovino, se lahko navdušujete nad tem, kako so prvič te liki golih telesa, ne, torej akti v renesančni umetnosti, koliko so pravilni, koliko so avtentični, ne, kajti Michelangelo pa kakšen Da Vinci sta raziskovala, ne, zakaj je telo tako, kot je, kaj imamo v trebuhu, zakaj imam lahko eno nogo pokrčeno, ima potem tako imani kontrapunkt, ne, torej, da je ena stranica telesa krajša od druge, koliko imamo mišic, koliko imamo kosti, ne, s tem umetnost je bila z roko v roki z to prvenstveno forenziko, ne, torej anatomijo človeka, ne, in dejansko eden od njiju, žal ne vem, čisto 100% je bil Michelangelo Da Vinci, da je kdaj kar kakšnega mrliča izkopal, samo zato, da se je na njem prepričal, ne, kaj je v človekovem telesu, da je pač zunaj s kožo tako, kot je, da se obnaša na tak način, da je nekdo gibčen, da nekdo ni gibčen, da je nekdo skrivenčen, da se nekdo tako nagne, na drug način nagne in tako naprej. Ne. No, v našem času, ne, nekaj, kar sicer vi imate v prisnovi za drugi letnik, ampak nič za to, imamo istočasno seveda Trubarja, pa Dalmatina, pa Bohariča in tako naprej. Ne. Torej, v nemški deželi renesansi ni, ne, in mi, ki smo bili pod vplivom
nemškega protestantizma, imamo seveda Trubar in tudi mi nimamo renesanse, to hočem povedati. Ne? Nekako zahodne države imajo renesančno umetnost, medtem ko pa istočasno v Nemčiji, ne, mečkano bolj dolgočasno, tukaj ni ljubezni, tukaj ni kipov, ni Monalize, ni Davida, imamo pa seveda Martina Lutra, ki tiska prve knjige, dejansko se tudi lotevajo izuma tiska, ne, v nemških deželah in prevajajo Biblijo. Ne. Tako da to sta dve zelo nasprotujoči smernici, obedve v 16. stoletju. Lahko se prepričate recimo z letnicami. Ne. Recimo, če vam povem, da je Romeo in Julija, če se ne motim, ena prvih izdaj, bila 1590, je bila takrat objavljena, no se ni pomembno, kajti nastale mečkam pred tem. Veste, da je to komaj leto dve od takrat, ko smo mi dobili prvi slovenski prevod celotne Biblije, ne, 1584. Vidite, da je to popolnoma identično obdobje, skoraj do letnice natančno. Ne. V Angliji so se šli zelo dobro v uprizoritveno umetnost, medtem ko so pri nas prevajali Biblijo. Ne, ali pa istočasno, kot je Don Kihot nastal v Španiji, imamo recimo v naših deželah Trubarja, ne, 1555, veste, da izda, ne, 1550, ne, izda prvi dve drobni knjižici, ena je katekizem, verske resnice, ne, takrat niti ni ločeval, da je nekaj katoliško, nekaj protestantsko, on je samo hotel ljudi izobraziti in pripraviti mečkan na razumevanje vere. Še pomembnejša pa po svoje abecednik, ne, kaj ti ljudje niso znali brati, protestantizem jim je z sicer in vzroki, ki so bili ideološki, a ne verski, prinesel učenje pisanje, učenje branja, ne, torej od verniki naj se naučijo mečkano brati, da bodo lahko sami brali vsaj recimo kakšen katekizem, morda pa še celo kar celotno Biblijo. Kajti protestantizem temelji na tem, o tem se zvonočno razlikuje od katoliške vere, da si v stiku z Bogom prek svetega pisma. Enostavno verujejo v to svetost besed, ki so, kot se reče, Božja beseda. Ne. Katoliška vera bolj podarja občutek neke kolektivnosti, ne, neke tega, da se gre v cerkev, da se tam bere iz berila, da župnik pove pridigo, pa da župnik pove razlago, ne, kakšne verske resnice. V protestantizmu pa stavijo na to, vernik je sam pameten, če hoče, bo sam v stiku z Bogom. Ne rabi ne maševanja, še manj rabi duhovnika, enostavno bo sedel doma, odprl Biblijo in bral evangelij, recimo. Ne. In seveda je prvi prevod, ko je šel Trubar potem prevajati, je ravno prevod Matejevega evangelija, ne, nekega najbolj recimo temu osnovnega, relativno enostavnega za prevajati. Ne, pa je seveda prevajal še druge dele Nove zaveze, malenko se je šel na Staro zavezo, ne, ampak uspelo mu je prevesti recimo Trubarju celotni novi del, novo zavezo, torej krajši del Biblije in za krščanstvo pomembnejši del Biblije, medtem ko pa je Staro zavezo, kar je pa izjemen podvig, ogromno strani, tudi zelo takega pustega besedila, ne, to so tisti rodovniki iz Davidovega rodovnika, pa ne vem, pa vse tiste starovezne očake imate od Metuzalema, Noeta, ne, in tako naprej, je prepustil Dalmatino, ne, tako da Dalmatin 1584 izda celotno, na novo prevedeno, tudi novo zavezo, ne, izboljšanim jezikom od Trubarja. Trubar se pa lotil bolj nove zaveze, pa drugih knjig, ogromno je izdal. Toliko, ne, v 16. stoletju, da imate mečkom predstavo, torej en del Evrope, zahodni, se gre renesanso, ta naš del se gre bolj protestantizem in ta dvojnost, ne, ta dualizem ostane kasneje, kajti iz renesanse zraste barok v 17. stoletju. Barok je, veste, nekaj take, to, kar je v renesansi harmonično, kar je lepo, a ne, telesno skupaj z duševnim, telesna ljubezen, spolnost skupaj z neko dušo in čustvi, to se v baroku popača, ne, tako da te
baročne figure, baročni akti postanejo mečkano bolj kičasti, obilni. Tam nimate več mladih, suhcenih ljudi, kakršen so Michelangelo ali pa kakšna mitološka Venera, ampak so bolj obilni, a ne, vse je nekako nakopičeno v nekih gubah, res sala in tako naprej. Zelo veliko slikajo svetnike, a ne, v tistem trpljenju in je vse poudarjeno, pretirano. Nič več na tak lep način. Torej, to je barok, iz tega razen svetokriškega nimate nobenega maturitetnega teksta, tako da mi to samo omenimo. Medtem ko pa ne, v našem vzhodnem delu Evrope protestantizem preraste v protiprotestantizem. Torej, reformacija postane protireformacija, namreč katoliki, katoliško gibanje, hočejo dobiti nazaj to oblasti in preganjajo protestante. Tako. Če ima kdo kakšno vprašanje, nekaj pove. Ker mislim, da ima nekdo mikrofon ali pa je samo po pomoti. A ne? Tako. Torej, ta dvojnost, a ne, iz 16. stoletja ostane v 17. stoletju, smo rekli, renesansa se spremeni v barok, medtem ko pri nas protestantizem postane protireformacija. Takrat veliko protestantskega dela izgine, zažgejo stvari, Bibliji prizanesejo in pa protestanti so preganjani. A ne. Zdaj, v 17. stoletje je postavljen zelo dober roman Ivana Tavčarja, z naslovom Visoška kronika in kaže točno to protireformacijo, ne, to, ta boj proti protestantom. Dejansko so gledali, kje je še kakšen, kje se skriva, kdo ne hodi v katoliški maši, kdo ima doma Biblijo, kdo sploh zna brat, kdo mogoče kopiči denar in tako naprej, a ne, in je bil v nemilosti. A ne. To je ta zgodba, če se spomnite, tistega Izidorja, ki ima strogega očeta Polikarpa, ki je za povrhu še celo poslednji protestant, oziroma on je rečel poslednji luteran v Poljanski dolini, a ne, pri Škofji Loki, kjer se seveda to delo Visoška kronika dogaja. In je tako zelo dobro pokaže stanje tistega časa. Ne. V protireformaciji ni bilo dobro biti protestant. No, in ta dvojnost se dejansko odseva še, to je zanimivo, v 18. stoletju s klasicizmom. To je nekaj, kar je še najmanj za vas pomembno, ker tukaj pa res nimate nobenega dela. Molière je sicer, a ne, v gimnazijski maturi, ampak pri vas ga ni treba poznati. Medtem ko pa mi končno dobimo nekaj bolj posvetnega ob vseh teh cerkvenih stvarih. Vidite, da so se pri nas v 16. pa 17. stoletju bolj ukvarjali z vprašanjem cerkve. A ne. Zdaj, a imeti katolike, a imeti protestante, književnosti je bilo manj, a ne, kajti v spredju so bila cerkvena besedila. S tem mogoče pogojno gledano nič narobe, no, samo nismo imeli še literature, kot se zagre. In končno v razsvetljenstvu, a ne, od tukaj imate in Vodnika in Linharta, torej dela Dramilo in pa Matiček se ženi, prvo slovensko dramo, dramsko besedilo. Tukaj v razsvetljenstvu, nekje sredi 18. stoletja, prvič dobimo ta pravo posvetno književnost, kakršna je danes. A ne? Torej imamo pesmi, kot mora biti poezija, nekaj veselega, nekaj brez verskih, religioznih, molitvenih elementov. Kajti pred tem je slovenska književnost sestavljena bolj iz nekih pridig. Imamo brežinske spomenike, ne, imamo Trubarjevo pridigo, imamo pridigo od Svetokriškega, pridiga je cerkven tekst, ne, medtem ko pa razsvetljenstvo ponudi spravo književnostjo. Boste rekli, da je Evropa bila venomer takole skregana, od srednjega veka naprej. A ne? Srednji vek je bil res skupen celotnemu, ker niti ni bilo držav, kot lahko jih danes razumemo, niti nečesar kot drugega. Lejte, 19. stoletje, a ne? Ampak tega v tretjem letniku ne boste še zvedeli, kajti Prešerna, a ne, tudi imamo že Prešerna, pardon, se upravičujem, a ne? Bomo šli na romantiko. Šele 19. stoletje romantika združi oba pola. Ne? Torej v 19. stoletju pa istočasno, na začetku 19. stoletja, pride romantika, potem še v drugi polovici 19. stoletja realizem. Pred tem imamo pa neko to dvojnost. Ne? Zato je teh izrazov toliko veliko. Renesansa, protestantizem, obdobje je enako, oboje 16. stoletje, vendar je
kultura drugačna. In isto 17. stoletje pa 18. Tako, zdaj pa kar nekaj o uvodu v Rome in Julio, sej odlomek imate nakopiran, ne, to je tak eden najlepših delov, mislim, da imate Julij in monolog. Tale razlika med renesanso pa srednjim vekom, ne, tukaj je zelo dobro povzeta, to, kar sem prej enih 20 minut razlagal, imate zdaj tukaj le približno pojasnjeno. Torej, da je v srednjem veku vse podvrženo Bogu, užitkom se ne smemo predajati, kajti to je grešno, a ne, človekovo telo je vir greha, je samo nekaj umazanega, gnilega, nekaj, kar je podvrženo propadajoču, zato je treba vse staviti na dušo. Pa tudi narava kot taka jih ne zanima, ne, vse gre za neko posmrtno, onostransko življenje. Dejansko, veste, je v srednjem veku, kdaj je, ne, to je zelo filozofsko, mečkano danes patetično, ampak tako je, človek umrl za to, da bi živel. A ne, to je še danes mogoče za kakšnega strašno vernega posameznika ta ideja. A ne, življenje je samo odskočna deska za drugo življenje v raju. A ne, seveda danes verjetno noben več tega iskreno ne verjame. Tako so pa res na tak način živeli. A ne, zato svet kot takih niti ni zanimal. V nasprotju z renesanso, kjer pa neka harmonija, a ne, vse stransko pomeni na vse smeri, na vse spektre življenja, uživamo za življenje tukaj in zdaj, tudi če malo pogrešimo, ni za to. Človekovo telo je lepo in dobro, a ne, torej, ni meje, vse, kar je v človeku, je dobro. Tako duša kot telo, zato je treba živeti tukaj in zdaj. A ne? Duša bo že našla svojo pot kasneje, pa tudi precej je naravnih motivov. To je neka taka osnovna razlika, ki ima nek svoj smisel. Zdaj, a ne, o Romeju in Juliju bi lahko na dolgo in široko razglabljali, tole je ta miselni vzorec, ki mislim, da ga imate tudi vi nakopiranega. Priznam, da ravno ne vem točno na kateri strani, kaj ti imam v drugem prostoru gradiva, ampak ni za to. Najprej treba poznati izraza, ki sta tukaj le podarjena in to sta tako imeno renesančno, lahko bi rekli tudi elizabetinsko gledališče. Tak poseben princip dramatike je to uprizarjanja, pisanja in uprizarjanja, to bo za njih kar skupen izraz, ne, nekako dejavno z roko v roki, v renesančni Angliji, a ne, torej neka osrednji del britanskega otoka. Imel je svoje zakonitosti, zato ker je napisano v sintetični zgradbi, bom razložil, kaj to pomeni, brez treh enotnosti, kakršna je postala antika. Torej, gre izven antične dramatike, kakršno poznate recimo iz Kralja Edipa ali pa iz Antigone. In pa veliko je čustvovanja. Dejansko so vse Šekspirjeve vsaj drame vezane na neke umore iz ljubosumja, zarote, izdaja, nekupi teh kraljevskih iger, kjer si vladari drug drugemu nagajajo in tako naprej. Ne? Še zmeraj velja to, kar je veljalo prej, da so igrali lahko le moški, ampak na drugačen način kot v antični Grčiji. Imel so pa kar nekaj zvočnih efektov, to je najbolj mogoče, za kjerga zanimiva zadeva, če si vizualno predstavljate tale renesančni oder, zelo zanimivo je bilo to spremljati. Ne? Razkošne kostume, medtem ko pa scene skoraj da ni. No? Minimalno je bilo opreme na odru, imeli so kostume, imeli so, opozarjali so z obleko, kakšen igralec je nekdo, a je bogat, a je reven, a je ne vem, morda, če bi bil prizor v gozdu, bi imeli na odru nekega lovca, ne, torej ne bi umetno prizoril gozda z nekimi umetnimi drevesi ali pa z neko zeleno barvo, a ne, svetlobnih efektov ni bilo. Bolj pa kakšen miniaturni zvočni učinek, a ne, recimo, če se je nekaj dogajalo v nevihtnem vremenu, so imeli neko osnovno pirotehniko, da so prižgali neko eksplozijo, kar je
simboliziralo grmenje. Če se je nekaj dogajalo v gozdu, so, veste, imeli tiste piščalke, da so malo imitirali, recimo, oglašanje ptic, kakšno kukavico so zavrteli in kaj podobnega. Ne? Torej, minimalno tehnike, ampak kar je bila, je bila zanimiva. Ne? Tudi, če so prizarili zvečer, so kakšna nadnaravna bitja. Ogromno krat se pri Shakespeare pojavi duh, torej duša umrlega. Ne? So uprizorili to, da bi to igralec, ki je imel mogoče od svetlobo od spode na vzgor, veste, in se je tako naredila obraz mečko bolj popačen. Se veste, kaj se zgodi, recimo, če baterijo v temi prižgete tako, da imate pri bradi, torej da osvetlite svoj obraz od spode na vzgor, tak efekt so se kdaj šli tudi že v renesansi. Ne? Tako, je pa bilo to grajeno v izhodišču gledališče, najbolj znani teater renesančni ima izraz The Globe, torej dobesedno je to globus, to je ob reki Temzi, a ne v centru Londona, ali pa skoraj da v centru Londona. No, v starih časih je bilo to malo bolj delovsko predmestje, ampak mesto se je med tem razširilo. No, in to gledališče, ki ga je dejansko Shakespeare tudi uspel kupiti in je bil njegov lastnik, pa umetniški, programski vodja, še zdaj obstaja in v izpoštovanje do tradicije še zdaj igrajo praktično izključno Shakespeareva dela. Nekajti Shakespeare je napisal okrog 40 dramskih del, večinoma komedije, ampak tragedije so po vsebini pomembnejše in ti so gledališče, ki se odloči, da bo igralo samo Shakespearja, še zmeraj ogromno let, pa lahko zmeraj nove igre igra, pa še zmeraj odigra vse. Ne, toliko je ta veliki avtor, kateremu pol veliko dolguje celotna novejša zgodovina dramatike evropske, dolguje. Dejansko je Shakespeare res neponovljiv. Ne? Torej, ni enakega do zdaj v Evropi. Mogoče bi se temu približal Henrik Ibsen, ampak to je bil avtor iz realizma, iz 19. stoletja, iz konca 19. stoletja in ni še toliko jasno, koliko je pomembno. Ampak recimo, da je Ibsen enako drugi najpomembnejši v tem nizu evropskega gledališča. Ne? Ampak res Shakespeare pa naredil ogromno. Ko imamo Romeo in Julijo, ne, si morate predstavljati poleg teh dveh glavnih junakov, ki sta seveda naslovna, ki sta zaljubljena, vsaj še Dojilijo, kajti Dojilija je Julijina pomočnica. Potem pa pater Lorenzo, ta, ki je dober prijatelj od Rome, dejansko pater Lorenzo pomaga obema, no, kajti Dojilija potem se nekoliko umakne iz dogajanja, Lorenzo prevzame vlogo pri obeh, ampak Romeo je ta, ki gre k pateru Lorenzu, da ju recimo poroči, ne, torej, da se lahko mlada zaljubljenca vsaj nekoliko družita. Ne. Zdaj pa lete, preden gremo bolj na samo obravnavo, ne, mogoče bi bilo dobro pogledati tudi kar filmsko verzijo, če boste imeli kaj časa, pa če bo še naprej tako bolj turobno vreme, a ne, ampak za vikend imate verjetno kaj drugih obveznosti, ampak dobro bi bilo si vsaj del filma pogledati, a ne, da govorimo o tem filmom z Leonardo DiCapriem v vlogi Romea. Si morate predstavljati, ne, kako je izgledal tale Shakespeareov oder, torej renesančni, elizabetinski, oder elizabetinskega gledališča. Okrogla struktura, a ne, niti ne elipsa, sta prav čisto popoln krog in ljudje so bili takole tudi na okrog, a ne, od vseh strani so gledali, tudi od spredaj, od zadaj, od strani. Seveda ta, ki je sedel tukajle, a ne, če prav je kulisa tukajle, tale del, ki sem ga zdaj narisal, kvadrat, ni del za publiko, ampak je del odrske strukture. Ne. Tukaj so, ne vem, ljudje prihajali noter pa ven z odra, vidite, da je tukaj seveda bil balkon, na tem je recimo Romeo, je recimo Julija stala, da je razglabljala o Romeo, zakaj si Romeo in tako naprej. Nekak je ta, ki je sedel tukaj, čeprav je bil v loži, ne, loža je nekaj pomembnega, ali pa ta, ki je sedel tukaj, je imel okrnjen pogled na oder, ker se je pač slabše videlo. Ampak nič zato, kaj ti ljudje so bili pripravljeni, veste, kdaj veliko plačati, da so bili bolj izpostavljeni. Ne, in te lože, še danes obstaja ta izraz loža za take bolj
elitne goste, ki se, kot se grdo reče, pridejo v gledališče pokazati. Ne? In v starih časih so recimo jih osvetlili, so jim dali kakšno posebno baklo, svečo, da so celo igro bili oni bolj vidni. Ne? Tako, to je tak zanimiv princip gledališča, ne? Da niso vsi da ni vsa publika enaka, ali pa da ni vsa publika v temi v dvorani, ampak da so eni kar izpostavljeni. No, to je ta princip lože. Drugače pa, kot smo rekli, oder nekoliko privzdignen, vsaj tale schema nam to kaže, in pa prostor, kjer se kulise ne menjajo. Ne? Venomer je enotna oblika takega balkona z nekaj vrat in prizorišče se ne menja, nič ni dodanega na oder, torej nimamo kulis na tak način, kot jih danes poznamo, ampak smo rekli, da so z opremo, ki so jo ali prinesli na oder, ali pa ko so bili oblečeni, ponazorili, da se nekaj dogaja v gozdu, da se nekaj dogaja na gradu in tako naprej. Namreč scena se ne menja, prizorišča se menjajo. Ne? Že pri Romeo in Juliji ste lahko pozorni, da se nekaj dogaja recimo v Veroni na ulici, potem gremo k Juliji domov, gremo k Romeu domov, potem se dogaja nek tista zabava, ne, plesva maska, ki je najbrž na začetku nek park, pa potem dvorana, potem Romeo spleza k Juliji na balkon, ne, imamo spet nov prizor. To je vse se dogaja na tele sceni, ne, vse se nekako prilagodi. Odprti oder je in ni tako, da bi bilo prizorišče v zgodbi enako, ampak na uprizoritvi pa je. Enostavno se stvari mečkano prilagodijo in zgodba teče naprej. Ni tako, kot je, veste, bilo v kakšnem drugačnem sorte gledališču, kjer so v prvem dejanju na oder postavili kopijo dnevne sobe. Ne? Recimo, da se to dogaja v nekem mešanskem stanovanju, se pravi, imate okno, imate vrata, imate kakšen listenec na stropu, imate mizo, gor so i kakšna srebrnina, pa lepi porcelanasti krožniki, pa zofe so v kotu, pa stoli, pa kredenca. In potem, če je drugo dejanje, da bi se nekaj dogajalo zunaj, bi mogli to sceno odrski tehniki podreti, ne? In postaviti nekaj drugega. Tega v Shakespeareovem odru ni. Vse ostane tako, kot je, spreminjajo se igralci in z nekimi oblekami, drobnimi rekviziti, piščalkami, kakšno pirotehniko, ponazorijo, da se kaj dogaja recimo zunaj po noči, pa tako naprej. Igrali so čez dan, ne, čeprav za kakšno igro, kjer je prišel poštev kakšen duh, recimo tak je Hamlet, zelo pomembna tragedija, še mogoče pomembnejša od Romea in Julije, je morda to bilo bolj zvečer zaigrano, ne, da so imeli tisti efekt, da je duh mečkano bled. Ne. Tudi elektrike seveda še ni bilo, zdaj bakel so se malo mečkano izogibali, ker ti v Londonu veste, da je skoraj cel pogorel zaradi enega hudega požara. No, imeli so pa nekakšne sorte plinske svetilke, so mislim, da že poznali. Ne? In to je bilo veliko bolj varno od odprtega ognja, kakršna je sveča ali bakla. Tako, ne? Tole je potem malo buditev renesanse, ne, na naslednji strani tri. Poleg Shakespearea se prava splača zapomniti, no, čeprav mogoče ni najbolj nujno, vsaj še Michelangela, ne, ki smo rekli, da je ogromno naslikal, Da Vinci, ki je bil tudi izumitelj, čeprav najbolj znani seveda po sliki Mona Lisa, verjetno najbolj znana slika na svetu, če mene vprašate, in pa pesniki, ne, Camões je Portugalec, on je naredil te znamenito poemo, epsko, herojsko pesem o Luzitancih oziroma Luzijada, ne, Ariosto, Tasso, sta malo manj znana italijanska avtorja, Petrarka je najpomembnejši, ker je prvi začel pisati o ljubezni na tak način, ne, in v sonetu. In pa Boccaccio, njegove Decameron, 100 novel, zelo zabavnih, vsaj nekateri izmed njih, mogoče spoznate filmsko adaptacijo, ki je bila včasih, v zelo starih časih posneta na RTV-ju, je dober primer te novoveške proze. A ne? Ta novele so
stoletja pisali po zgledu tega Bokača. Pa Cervantes, roman Don Quixote, malo manj zabaven, vsaj v enih segmentih, ampak še zmeraj lep primer. A ne? Cervantes napiše zgodbo o vitezu, ki bere viteške romane in se odloči, da bo svet tako, kot je bil v tistih povestih, in se kar odpravi bojevat proti nekim sovražnikom, ki jih vidi samo on, Don Quixote. Ima oprodo, to je služabnik, a ne, Sancho Panza, ima neko punco, ali jo hoče ugrabiti, a ne, neko lepo dulčinejo. In cel roman je narejen na način, kako on vidi svet okoli sebe. A ne? In ko vidi mline na veter, misli, da so to neki velikani in seveda se požene v boj z mlini na veter. Vemo pa, da je to danes prispodoba nečesa kontraproduktivnega. Ne? Poti mlinom na veter se ne moreš bojevati. No in tak je Cervantesov Don Quixote. Shakespeare pa največji dramatik, ne samo angleški, ker verjetno evropski, če ne še celo svetovni. Tako. Torej, v gledališču, če zdaj strnemo, preden gremo bolj konkretno na obnovo, ponovno obudi neko bolj resno gledališče, ne več samo nekih srednjeveških iger, plestita komedija in tragedija. In kdaj so imeli, veste, kar nek tak bonus paket, par komedij in za vrhunec večera tragedija. Ne? Tako da, ko so bili ljudje že razigrani in so se malo nasmejali, zmeraj je bila tragedija nekakšen v prime time, v elitnem času. Ne? In so ljudje sposobni gledati več iger za povrstjo in vsaj je bilo to za njih edini vir zabave. Ne? Ni bilo še tiskanih medijev, nihče ni, tisk so komaj da takrat izumili in seveda so ga to v Nemčiji, pri Gutenbergu, ampak ni bilo drugih medijev, delavsko ljudstvo, ne, delavki ljudje so hodili v gledališče in se tam enostavno zabavali. In zanimivo je v tem elizabetinskem gledališču, da je kraljica Elizabeta, ne vem, iz istega rodu kot ta, ki je zdaj pokojna, ne, ki je nekaj mesecev nazaj umrla, ampak mislim, da so oboji Windsori, no, ampak ne vem, veste, teh kraljevih rodbin je to, da se človek zgubi v podrobnostih, a so Stuarti, a so še kaj tretjega, Windsori so bili nekako najbolj pomembna, ne, veja kraljevih rodbin, tudi Shakespeare je pisal o njih, kot ima eno komedijo, Vesele žene Windsorske. Ta kraljica je, ne, 16. stoletja je podpirala gledališča in je podpirala na način, da jih je subvencionirala, da so se uspeli obdržati, da so se uspeli preživljati. Kljub temu so pa zaračunavali nekakšno simbolično vstopnino, tako da so si tudi revni ljudje lahko za kakšen drobiž priskrbeli vsaj kakšno stojišče in šli gledati ali Hamleta, ali Macbetha, mogoče Romeo in Julijo in tako naprej. Pomembno pa je vedeti, da je med temi gledališkimi skupinami, ki so bile v Londonu tistega časa, prevladovala ena taka zdrava konkurenca. In so drug drugemu skrivali tekste, kdaj so jih ukradali, vedeli so, katere igre so pomembnejše, nekdo, ki je zaslovel z eno igro, so je potem njegovo gledališče pritiskalo, napiši še kaj, napiši še drugo, še bolj zabavno igro, da bomo še bolj slavni. In iz tega ven je zrasel Shakespeare. Ne, bil je dejansko eden od gledaliških takih obrtniških piscev, ampak je uspel izjemno veliko napisati. Ne, ampak razumite, da nič popolnoma jasno, kaj, kater tekst je njegov, kater ni, zato ker so bili teksti hranjeni v tajnosti. Ne? Njegova gledališka skupina je naredila komaj kakšno prepis, komaj kakšno kopijo, da so se igralci zapomnili tekst. Niso pa tega objavili na tak način, da bi lahko kdorkoli to uprizoril, kajti to bi bilo seveda potem kraja dobička. Ne? Shakespeare je pisal točno za svojo skupino marsikater tekst se ni ohranil, oziroma so kasneje po Shakespeareovi smrti objavili prvi zapis Shakespeareovih del, kjer so dejansko igralci po spominu
pisali, kaj so bile njihove replike, kaj je bil njihov del teksta. In kup nekih napak, nelogičnosti, kdaj so zamešali imena dramskih oseb, ne, kdaj so kar napisali, da igralec to reče, igralec, ki je igral neko vlogo. In popolnoma nič ni jasno. No, ampak iz tega ven je zraslo, kar pač je. Sem pa tja ugotovil, da kakšna igra, ki je bila pripisana Shakespearju, niti ni več Shakespearjeva, kajti bili so tudi še drugi avtorji, vsaj Marlowe in Thomas Kidd sta pomembna. Jeste, Kristoferja Marlowa kdaj tudi uprizarjajo v slovenskih odrih, tako da če bodo kdaj naleteli, kakšen njegov Edvard II, mislim, da je najbolj znana tragedija, razumite, da je to avtor zelo podoben Shakespearju, ampak Shakespear je bil nad vsemi drugimi. Pojavljajo se pa tudi teorija, ne, da je to, kar imamo mi za Shakespeare, sicer delo enih desetih dramatikov. To so jezikoslovci takoj preklicali, kajti stil pisanja, način, kako Shakespeare da te misli, ne, kako reče, O Romeo, what are thou Romeo? Torej, o Romeo, zakaj si Romeo? Ne? Ali pa, to be or not to be, that here's the question in tako naprej. Da je nezgrešljivo to napisal en človek. Ni pa jasno, odkot mu toliko motivov, toliko znanja, da je napisal toliko različnih iger. Ne? Kajti, zadnja številka je 37 gledaliških iger, nekako enakovredno pomembne so tudi za Britance soneti, čeprav mi razen enih dveh sonetov, ki dosti ne poznamo Shakespeareovih sonetov, ampak so to zanimiva, lepa lirika. Ne? Ampak teh 37 iger je bilo včasih, veste, blizu 40, to so hotel povedati, ne? Dan današnji video, to pa ni več Shakespeare, to pa ne spada sem. Začel je kot vsak bolj s komedijami, a ne, in pisal je tudi veliko teh zgodovinskih iger, predvsem o kraljih, potem pa v srednje obdobje, ki je najpomembnejše, začne pisati tragedije, ne? Torej bolj besedila s tragičnim koncem, z neko presunljivo vsebino in sem spadajo te najbolj pomembne, tipa Otelo, Romeo in Julija, najpomembnejše je verjetno Hamlet. Ne? Tam je okrog leta 1600 in pa potem proti koncu, se umre relativno mlad, ne? Ampak v poznem obdobju pa ima nekakšen miks tragičnih elementov, komičnih, temu se kdaj reče tudi dejansko romance, nek poseben izraz, tragikomedija. Ne? Niso več to tipične komedije, tragedije z elementi komedije po letu 1600. Take dost nenavadne so. Če boste kdaj kakšno videli, boste takoj ločili, kaj še tragedija, kaj pa mogoče že Shakespeareovo pozno obdobje. Ne? Torej, na tak način je to narejeno. Tukaj je bil avtor že relativno znan, takrat smo rekli, da je kupil kar svoje gledališče in to je The Globe v predmestju ali blizu centra Londona. Če boste še kdaj v London, dajte nekaj funtov in pojdite pogledati zvečer predstavo, seveda bodo igrali Shakespearja. Ne? Je pa res, da Shakespeare izvira iz drugega mesta, kar nekaj 100 km stran od Londona, in to je Stratford-upon-Avon. Ne? In to je pa zdaj dodatna zmeda, kar se tiče Shakespearjevega življenja, namreč ni jasno, je ta Shakespeare, ki je živel tamle v Stratfordu, identična oseba temu londonskemu, bolj umetniškemu, bolj takemu boemskemu Shakespearju. Ne? Kajti tisti v Stratfordu je bil poročen, je bil sin nekega trgovca, imel vsaj dva otroka, ne? In enemu sinu ne bilo ime Hamlet, ne Hamlet, ampak Hamnet, in je zelo kmalo umrl, torej je Shakespeare izgubil svojega sina in morda zato dobil navdih nad Hamletom, ne? Ki tudi razmišlja o smrti, o samomoru in tako naprej. Torej, dve ločeni zgodbi sta, ne, in po eni je Shakespeare bolj družinski človek zunaj Londona, tudi relativno dobro premožen, ne, po drugem je pa ta, ki je v Londonu in manično piše tekste in jih skriva in nima nekega urejenega družinskega življenja. No, in te dve zgodbici nekako ne pašeta zraven, tako da, če boste kaj šli sami gledati, boste dobili občutek, da se dejansko dva Shakespearja, ne, enega imajo v Stratfordu, tam so tudi ponosni na to, da je bo to njihov meščan, drugi pa ta londonski in vsak je po svoje zanimiv.
Ne? Ponavljam, ta dela so dela enega avtorja, ampak še zdaj nam ni uspelo pojasniti, niti nimamo zelo veliko preverjenih biografskih podatkov o temle človeku, kako je vse to vedel, ne? Odkot črpo stvari, ker postavlja stvari na Dansko, tam je Hamlet, ne? To je blizu Kebenhavna, ne, grad Elsinor, postavlja stvari v Italijo, nor je bil na italijansko renesanso, ne, zato postavlja stvari v Verono, v Benetke, še v Mantovo, recimo, in tako naprej. Ne, tako. Torej, tukaj je nekaj imen, tega vam ni treba znati no tako podrobno. Ko sem zadnjič gledal recimo v prizoritev kakšnih zgodovinskih iger, so recimo postavili Richarda III. In Richarda II. Kot eno skupno delo. Nekaj motivov so vzeli iz prvega in iz drugega, pol pa za konc še, mislim, da nikoli ne vem, ali je bil Henrik VI. Ali Henrik IV. Mislim, da VI. Kot nek labodji spev zdaj že preminulega igralca Ratka Poliča Raca. Ne? Mislim, da Henrik, eden od Henrikov se konča z mislijo, kralj je mrtev, naj živi krala. Ne? To so taki zanimivi citati, ki mogoče niti ne veste, da so iz Šekspirovih igr. A to hočem povedati, ne? Ta ideja, da zaigraš dva Richarda, dve ločeni deli, pa še dva ali pa delček Henrika, ne, v enem večeru, a ne? To pomeni, da danes Šekspirja gledamo tako zelo svobodno imamo odnos do njih. Ker dejansko res vse te zgodovinske kraljevske igre govorijo o tem, kako je nekdo na prestolu in seveda ga nekdo z tega prestola vrže in zavlada na novo. A ne? In Julij Cezar, koliko je to zgodovinski lik, večino stvari, ki pripisujejo zgodovinskemu Juliju Cezarju, je dejansko položeno v, položil temu liku v usta Šekspira. Ne? Ta et tu Brutus je iz igre Julij Cezar, se veste, ne, da je Brut, ne, ta pomočnik tega cesarja Julija Cezarja izdal in mu porinil nož v hrbet. To je izraz za nekaj zahrbtnega, za nekaj nasilno smrt, brutalno, po Brutusu, ki je seveda to naredil Cezarju. Pa Antoni Kleopatra, ne, bolj afriški motiv, vsaj Kleopatra, ne, in pa kup angleških kraljev. Ne, to je to, da jih ni treba vedeti, ker nikoli ne vem, kaj se zgodi v prvem delu Henrika IV. Pa v drugem delu Henrika VI. So pa to za zgodovinarje kar pomembna dela. Ne. Medtem, ko so pa tragedije, teh šest, bolj za zapomniti. Ne. Začne z Tit Andronik, kar je zelo redko prizarjeno delo, ker je zelo težavno. Potem je Romeo in Julija, nekje po letu 1600 ali pa nekje okrog 1600. Mislim, da Julija je 1595, ampak niti letnice niso pomembne. Ne? Pa nastane Hamlet. Ne? Potem pa proti koncu še Otelo, kralj Lir, po enih interpretacijah kralj Lir ta zadnja zadeva, po enih pa Macbeth. Obedvi sta tako mečkano bizarni. No? Sploh Macbeth, notri nastopajo recimo čarovnice, v tem liki so od Otela naprej, veste, so bolj kot ne vsi nekoliko nori. In je to ta barok, o katerem sem prej govoril, ne, kjer se neka renesančna skladnost, harmonija, prevesi v neke notranje travme. Ne. In kralj Lir je popolnoma zmešan, Macbeth je na robu norosti, je tudi najbolj negativen lik, verjetno v angleški književnosti, ne, kajte to je Macbeth je prišel na mesto kneza, ne, oziroma poglavarja z izdajo, z umorom in potem mori drugi, a ne, postane popolni morilec. Najhuje pa je, da niti sam noče moriti, ampak mu to nalaga njegova žena, ki je ime Lady Macbeth, mislim, tako jo kličejo, a ne, niti ne vemo, kako je ime, ona z njim manipulira, ne, in mu samo reče, tega še ubi, tega na tem uprizori atentat, ta ti hoče groziti in tako naprej in je ona še bolj negativna kot Macbeth. To je na koncu seveda vsi, pri tragedijah so na koncu vsi mrtvi. Ne? Pri Hamletu je mrtev celoten danski dvor, vključno s princem Hamletom in preživi samo Horaci, ne? Hamletov prijatelj, da pove tistim, ki pridejo naslednji vladati. Ne? To je pa norveški kralj Fortinbras. Ne? In tako, če take stvari berete, ne? To se dogaja na Danskem,
zveste nekaj stvari o zgodovini teh krajev. Dejansko je Gdanska, kot veste, je kraljevina, dolgo časa gospodovala, če se ne motim, in Švedski, Norveške, tako pred novejšo zgodovino ni bilo, no, kdaj pa norveški kralj v kakšnem obdobju uspe vladati Danski. Dejansko je to nek zgodovinski ustroj Hamleta, da se na danskem dvoru bojijo, da bodo Norvežani zavladali. Seveda potem ni važno, ali so vladali Danci ali Norvežani, ker so za nekaj stoletij zmagali Švedi, kajti Švedsko kraljestvo je pa spok nekaj zgodovinsko pomembnega. Veste, tako kot se recimo mi na Balkanu kregamo, pa se Srbi kregajo proti Albancem, pa proti Bolgarom, pa Makedoncem, pa Grkom, pa mogoče pridajo še kakšni Hrvati vmes, pa Bošnjaki, na tak način se na severu Evrope kregajo. Vsi so imeli neko svojo zgodovino, ko so vladali drugim. In je težko, kdaj ljudem, če so bolj ekspanzionistični, če so pretirano domoljubni, razume, da so pač danes državice tako, kot so, meje so take, kot so, in da ni nobenega več, da bi zmagoval nad drugi. To je tak romantičen odnos imajo ljudje do te zgodovine, ki bolj kot nekrvava zgodovina. Otelo je pa zgodba zase, ta se pa dogaja v Benetkah. Prvi motiv rasizma je to vsaj v evropski književnosti, kajti Otelo je maver, je napol vojak v službi beneškega kralja in njegovi najbližji sodelavci, tudi vojaki, ne prenesejo, da on tako hitro napreduje in si izmislijo zgodbico, Otelo, tebe pa tvoja žena vara. Ima ljubimce, ogromno ljubimcev, non stop je, pod rjuhami z drugimi. In gre nekako ta ideja, da ker je maver Afričan, ne bo tega tako enostavno sprejel in res na koncu on, ne da bi imel kakšne realne dokaze, kajti vse je manipulacija, ta ubogi Otelo svojo Dezdemono ubije, zadavi. In to se zgodi za odrom, torej ni na odru prikazano, ampak potem seveda ugotovi, da je bilo vse skupaj spletka in mora seveda ubogi Otelo ubiti še samega sebe. Ampak tako zelo zanimivo delo, ker kaže, kakšen je družinski par v tragediji. Kajti Romeo in Julija si prosta poročena sta še kljub vsemu to najstnika, sta to mlada zaljubljenca. Otelo pa Dezdemona sta pa že nekaj časa poročen par. Enako je Macbeth. Kralj Lir je pa zgodba o kralju, ki se odloči, da bo svoje posestvo razdelil med svoje hčerke, dokler je on še živ in pri močeh, da bi vladal. In seveda, takoj, ko dobijo te hčerkice oblast, ga vržejo na cesto, tako da postane dobesedno berač v lastnem kraljestvu. Mislim, da ena od hčerk pol se nekako usmili ga in mu mečkano vsaj skrbi za njega, ampak on njemu se seveda od tega zmeša. In to je to, kar je. Ne vem, zakaj kralj Lir to naredil, ampak če ne bi tega naredil, ne bi imeli tragedije o njem. Nikoli ne smeš prepustiti prehitro oblasti iz rok, ker seveda ti noben ne bo lepo gledal. Tak je pač sedanji svet. No, tragikomedije so pa daleč najpomembnejše tale Vihar oziroma The Tempest. Veste zakaj? Zato, ker je to dobesedno vihar. V prvem dejanju, to sem hotel povedati, kako je bilo težavno uprizoriti to na takemle odru, kot je tukaj narisan. Uprizorijo na odru brodolom na morju sredi oceana, neke jadrnice seveda, motornih ladij, takrat še ni bilo dejansko in na sredi odra postavlja nek tak jambor, oni se držijo, morajo imeti neke efekte viharja, torej hudega vetra, očitno tudi neke vode in uprizorijo na takem odru, kako ladja potone. Z malo domišljije se to da narediti, no in to je dejansko v romanci oziroma tragikomediji Vihar se zgodi. Tako. Ja, zdaj pa takole na hitro, če pogledamo zgodbo Romeo in Julije, se vi imate mečkono, malo več razlage imate, jaz bom samo še obnovo naredil, bom pa naredil uvod v razsvetljenstvo, če mečkono ugasimo tele zadeve. Kaj je v osnovi Romeo in Julija? Vsako to Shakespeareovo delo, vsako tako dobro delo lahko v resnici strnemo tako na nekaj kratko misel, mogoče na poved ali pa dve. Recimo Hamlet.
tragedija o človeku, mladem princu, ki se ni mogel učiti. Kajti Hamlet sumi, da je njegov oče, to je bil stari kralj, tudi Hamlet, Hamlet starejši, ubit, umorjen na nekako čudne načine, ne, da ni umrl naravne smrti. Ampak on dvomi. Potem se mu ta duh umrlega očeta pokaže in potrdite njegove dvome, on še zmeraj ne ukrepa. Potem pokaže, naredi nek eksperiment z neko igro, da bi se ta Klavdij, ki je zdaj kralj, izdal, da je on v resnici morilec, da je ubil prejšnjega kralja, pa še zmeraj ne ukrepa, čeprav ima vse stvari pred sabo. In tako gre cela dogajanje naprej. Torej, Hamlet je mojster neukrepanja. Ne da bi ukrepal, pa naredil napako, to je razumljivo, on ne ukrepa. In je to podlaga za to, da potem na koncu bolj kot ne vsi umrejo. Pa umre Ofelija, pa tamle je Gertruda, Hamletova mati je zastrupljena, pa Laert je mrtev, pa Polonij je mrtev in tako naprej. No. Zdaj, Romeo in Julija, pa zgodbica o dveh zaljubljencih, ki sta rojena pod nesrečno zvezdo. To je tak moto, ko enkrat veste, seveda celotno igro ne morete več gledati na iste oči. Če promate lepe trenutke, pa nekje do sredine igre, zgodba niti ne zgleda žalostna. Je jasno z nekim odločilnim momentom, in to je takrat, ko Romeo prvič zagreši umor, zločin, ubije nekega iz Capuletovega rodu, je tako jasno, to je pa pač podlaga za tragično zgodbo. Romeo je Montek, Julija je Capuletova, in Romeo res v enem prizoru, približno na sredini, ubije enega iz Capuletovega rodu, to je jasno, da to ni dobra popotnica za družinsko življenje. Se veste, ko se dva poročita, sta njuni sorodstveni razmerje, njuna žlahta, ker naenkrat med sabo tudi nekoliko povezana. Zdaj, seveda, če se to začne z umorom, ne bo nič iz tega ven. Tako da mi samo gledamo propad tega. Zelo pomembno vlogo ima pater Lorenzo v igri, v drami, bolj kot v filmu, recimo. Film je konec mečkona poenostavil. Ampak zanimivo je, da mi izvora, kot sem že rekel, konflikta med Capuleti pa Montegovi ne izvemo nikoli. To je zavito v neko zgodovino, mogoče so skregani že od, ne vem, od Adama in Eve, čist možno bi bilo. Ampak kljub vsemu je to neko optimistično sporočilo, namreč, da se ljubezen ne ozira na družbene zakone. Dejansko mi težko interpretiramo zgodbo tako, kot so jo nekateri, da čeprav je to tragedija, ljubezen zmaga. Ko ste rekli, ja, pač kaj pomaga, če so vsi mrtvi. Ja, pač tisto, kar je ostalo od srednjega veka. Mogoče ljubezen nekje zgoraj v alternativnem življenju, v višji resničnosti, če hočete, kakorkoli lahko temu rečete. Ja, Dejan, povej, če je kakšno vprašanje. Eno vprašanje samo, tam par Antoniju in Kleopatri je mišljeno, to se dogaja v antičnem Rimu, ne? Ja, tako, ampak Kleopatra je bila delno iz Egipta, če jaz kaj vem, ja, te zgodbe. Čist detaljev ne poznam, sem jo gledal parkrat na uprizoritvi, ja, ampak je to iz ogromno stvari je iz rimske antike, imaš prav, ja, tako, tudi Julij Cezar, tako, kajti to sem prej mogoče pozabil omeniti, pa sem hvaležen, da si me upomnil, renesansa je ogromno stvari prevzela od antike, obrnili so se nazaj na antični svet, tako grški kot rimski, po svoje še bolj rimski svet, ker so tam videli neko podoben ideal čaščenja tudi telesnosti, bolj take telesne lepote. Skratka, nekaj, kar ni srednji vek. Tako, ja, tako da imate res, imate Venero, kar je neko, kaj je rimska boginja, imate zgodbe iz antičnega Rima, tudi od Grkov in predelave nekih motivov. Tako, to se vidi tudi na slikah. Tako da hvala za tale intermeco. Ja. Tako, zdaj pa kratka obnova tele Rome in Julije. Kot sem rekel, ljubezen kljub vsemu nekako zmaga. Čeprav smo mi seveda žalostni, ko gledamo, kako oba dva zaljubljenca padata iz obupa v obup. Zdaj, kot vsako dobro delo, tudi to si zapomnite, se zgodba ne začne z naslovnima junakoma. Dejansko Roma srečamo kar nekje v enem
prizorih naprej, še v prvem dejanju, Juliju pa še mečkeno kasneje. Ne? Ampak zgodba gre nekako tako, da najprej slišimo, kako se na tej ulicah Verone, v kakšnem verbalnem deliktu, v spopadu, znajdejo služabniki enih in drugih, ne? Torej Montega in Capuleta. To sta dva pomembna plemiča, ne? Tako, nekakšna bogataša. Ne? Film pokaže to bolj sodobno kuliso, sodobno scenografijo, kjer se zdita ona dva kot neka magnata, nekakšna tajkuna, pripadnika dveh različnih mafijskih združb, pa kaj podobnega. Ampak to je sam pomen, kako je dejansko vseeno, kdo ti ljudje so, pomembno je, da se sovražijo. Sovražita se tako glavna Capuletina Montek, kot vsi njuni potomci in vsi njuni služabniki, podaniki. Pomembno pa je, ne, ker so to kotojeni, Romeo in Julija na začetku ne vesta drug za drugega, to je pomembno. Ne. Romeo bo po naključju šel na ples Capuletovim, ker mečkan rad provocira, pa rad bi srečil nekoga drugega, pa bom povedal koga. In ko se ona dva zagledata, ne, je to pomembno, da razumete, da ne vesta, on je, da Julija ne ve, on je pa Romeo in on ne ve, ona je pa Julija. Ne. Dejansko se zagledata kot dva, ki se vidita prvič in imate verjetno najlepši element ljubezni na prvi pogled, spok v filmu, kaj to dodatno zelo pametno doda, kaj ti to je na tej zabavi na v toaletnih prostorih gledate nek akvari in gledate ribice, a ne, v tem filmu. To je, akvarije seveda v renesančni Angliji ni bilo, a ne, so stoletja kasneje prišli, ampak razumete, vsaka gleda ribice je z veseljem gleda, ne, kako plava ena, kakšna klovnovska ribica, nekaj podobna tistemu Nemotu ali kaj so že to v Disneyjevih risankah, je še bolj zabavna, pa je kakšna skalarka, pa neon, ki so zanimive, kot tvorijo jato. Ne. Razumete, on gleda z ene strani, ona pa Julija z druge strani, oba gledata svoje ribice in najprej se prestrašta, ne. Potem pa se zagledata. In ta motiv ljubezni na prvi pogled je pomemben, kaj ti pol, ko ona dva začuta, da sta drug za drugega, ne, niti pomislite več ne na te ribice, ki so jih prej tako okupirale. In tudi mi gledalci odmislimo to. Ne? Dejansko sprobite gledati ta film, pa se potem spomnite, kjer ribice so bile pa v akvariju. Ne boste vedeli, ne? Ker seveda pride ta ljubezen, ki je ljubezen na prvi pogled, nič ni narobe, všeč sta si, ker sta lepa, ker sta mlada in všeč sta si tudi zato, ko smo rekli, ker sta duševno sorodni duši in duševno v redu. Tako, ne? Kdor je lep, je tudi duševno lep. To je v renesansi niti ne tako dvojnost, kot jo jaz zdaj povem, ampak je zlimano eno skupaj. Ne? Tako. Tudi, če je nekdo malo bolj okrogov pa iznakažen, je mogoče še zmeraj duševno lepa, ne? Ampak to že ni več renesančna ideja, to je bolj baročna, ne? Da imate, ne vem, Kvazimoda v tem notrdanskem zvonarju, ne, ki je dobra duša, ampak izgleda kot ena zvera. Ne. To je romantično delo, ne. Romantiki podarjajo to, da so čustva taka kot so, da se pod vsakim, tudi če je iznakažen, pa grd, pa pohabljen, skrivi nekaj dobrega. Ne. V renesansi so vsi mladi pa lepi, tako pač to je. Ne. No, torej, torej, srečamo na začetku nekakšen prepir, ne, potem zvemo, da je pri Juliji doma urejajo ples in v ozadju že zvemo to namero Capuleta, ta starega Capuleta, ne, torej Julijinega očeta, da bo mogoče kaj med Julijo in knezom Parisom. Ne, to je pa nek lepotec, ki bi se rad oženil z Julijo. Ne, in seveda imata nek pogovor, koliko je Julija stara, ne, če se ne motim, je stara 16 let, ali mogoče 14, mislim, da je 14, ja, ne, in seveda pravi oče, da je mogoče še premlada, ne, ampak knez Paris reče, ne, ne, kar pohitijo, kar poročijo, dajo meni v zakon, mlajše od nje so srečne matere, ne, to vam pomeni, kakšno je bila pač seveda stanje v 16. stoletju, ne, ko so seveda deklice takoj, ko so postale, ko so bile sposobne biti matere, ne, verjetno padle v zakonski jaram. In seveda potem morajo te služabniki od Capuletovih, in tega ni v filmu, zato je to je pa pomemben detajl, ne,
morajo malo vabiti ljudi okrog, in eden od teh služabnikov se nekje izgubi, oziroma rabi neko pomoč, in po naključju mu pride pomagati Romeo. Pomembno pa je, da ti služabniki, čeprav talajo, razdelijo letake in, z neko vsebino, niso pismeni, ne vejo, kaj na njih piše. Na njih pa piše, da so vabljeni vsi razen Montegov. In ta služabnik ne ve, kdo sploh Montegi so. Ne, dejansko ni nič, ni iz tega sveta, ne ve, ne razume, ne zna prebrati, ne ve, kateremu poglavarju služijo. Ne. Torej, služabnik se nekako izgubi in Rome mu pride na pomoč. In kaj služabnik reče, ej, hvala, da si mi pomagal pri tem, le, evo, tukaj imaš vabilo v zahvalo. Ne. Torej, da vabilo Romeu, čeprav je seveda bilo jasno zabičeno, da Romeo kot Montek ne sme na to zabavo. Rekel sem vam na začetku, Romeo in Julija ne vesta drug za drugega, in avtor Shakespeare je vedel, da mora dati nek motiv, kot prvo nekako mora pojasniti, kako sploh Romeo sme pridati na to zabavo, seveda ima vabilo, polkar naenkrat je to dovoljeno, ker je bil povabljen, če je dobil vabilo. Druga zadeva pa je, zakaj hoče tja. Ne, zdaj vemo, da lahko sme iti tja, zdaj pa tudi, zakaj hoče iti tja. Gre pa za to, da je Romeo predtem že v zvezi z eno najbolj nenavadnih literarnih oseb v evropski književnosti, in to je Rosalinda. Rosaline po angliško. Rosalina ali pa Rosalinda, se vse enako temu slovensko rečemo. Namreč njun status je bil danes, v obdobju družabnih omrežij, napisan it's complicated, zapleteno je. Dejansko sta bila skupaj, pa nekako ne čuta več, da sta drug za drugega, nekako ima je zmanjkalo goriva, ne vem, kakšen izraz bi uporabil, skratka, zveza je še, obstaja, ampak je jasno, da se nagiba navzdol. Ne? In to izmeri ta problem, kako prekiniti, a sploh prekiniti, ali imeti nekaj za vsak slučaj, dokler nekaj boljšega, se razumete, kako te stvari potekajo. Nekaj podobnega je bilo v renesansi, svet ni bil kaj zelo drugačen. Ne? Dejansko mu lahko tudi se začnemo debato s tem, da dejansko moški ne znamo prekiniti zveze. Ne? In Rome je točno tak. Misli, da ljubi Rosalino, ampak nič ni več iz tega ven. Ne. Tudi na začetku igre ga srečamo v zelo nevarni poziciji. On piše pesmi ljubezenske, ker misli, da ljubi Rosalino. Ne, tako. No, torej, on ve iz drugih govoric, ne, ker ima dobre veze od svojih prijateljev, da bo Rosalina tudi na tem plesu, in zato reče, evo, grem jaz zvečer Kapoletovim, vabilo imam, vem, da sicer nisem zaželjen, ampak mene ne brigajo Kapoletovi, jaz grem tja, da bom srečal to Rosalino, se bo lepo zabavila, ne, je ples v maskah, a ne, in morda bova zgladila spore. Tako da zdaj vemo, zakaj je Julio tam, zakaj je Romeo tam. Ne zato, da bi srečal Julio. On ne ve za Julijo in Julija ne ve za njega, ampak sta ta dva, ki bosta kmalu res par, skupaj na tistem plesu. Ne? Samo vprašanje časa, kdaj se bosta zagledala in tako naprej. Ne? Zdaj, Rome opazijo na tem plesu, ne? Ampak uspe odiditi, ne da bi se kakšen pretep unel, ne? Kajti Kapolet, ki že mečko na rožicah, samo reče, ne? Ja, Rome je tudi tukaj, ne, kar uživa, me ne briga, ne? Tako, čeprav je seveda sin Montega, ki je Kapoletov največji sovražnik. Ne? No, torej, ta prizor, veste, včasih, ki je bilo več časa, smo ga bolj podrobno brali. Ko so ona dva prvič vidita na tem plesu, gre stvar kar tako hitro naprej. No, najprej se pogovarjata, ne? Seveda se najprej zagledata, ne? Potem se ne predstavita, ampak se pogovarjata o tem, ne? Ali, kako sta si všeč, pa a bi malo zaplesala, se lahko dotakneta, ne? In tako naprej. Veste, po dveh straneh so že poljubi v igri, ne? Tako da ne čakajo en mesec zmenka, preden se držite za roko, ne, zelo hitro sta si v objemu. Ne. To hoče ponazoriti to intenzivnost te ljubezni, čeprav to seveda zaljubljenost, ne, ampak takrat se niso ukvarjali s to razliko, pa svet s to renesančno idejo. Ne. Če čuta, da se ujemata kot duši, se boste seveda tudi
objela, poljubila, stisnila drug drugemu, ne, kajti telesno pa duševno je zmiksano skupaj. Ne, ne bosta imela odnosa takole, ne, na daljavo en meter distance, tako kot je zdaj v obdobju pandemije. Ne, razumete, tako zelo hitro gre to. Ne, in bodo rekli, ja, kako je pa to, to pa ne more biti Shakespeare, v starih časih so vendar pazili na to, so mečkan časa si vzeli. Ne, v renesansi grejo stvari zelo, zelo hitro tudi v telesnost. Ne. No, ampak seveda Rome mora iti stran in nekdo mu le pove, to je Julija, ti spoh veš, s kom si bil, s kom si govoril, to je Julija, ne, hči največjega sovražnika tvoje rodbine, ne, in pa seveda Dojilija, ne, ta oseba, ki smo rekli, da pomaga Juliji, kajti bila je Dojilija, torej bila je njena varuška, skrbnica od otroških let, lepo pove Juliji, ne, he's a Montague, ne, your father's worst enemy, torej največji sovražnik, ne. Njiju to ne ustavi, ne, zato ker Romeo zbere pogum in spleza k njej pod balkon, ne, in potem ujame ta vlečena ušesa, ta Julijin znameniti monolog, kjer Julija misli, da je sama, in razglablja o tem, o, Rome, zakaj moraš biti ravno ti, ne, katerega sem zaljubljena, kater vem, da si ta pravi zame, ravno Montek. Ne, pa, a je kaj važno, ne, bi bil drugače, če bi bil kdo drugi, kaj sploh pomeni biti Montek pa sovražnik, to so prazne besede. Ne. Treba je gledati človeka v celoti, treba je gledati človeško to notranjost, ne, duševnost, in tudi, če bi bil kdo karkoli drugi, bi bil še zmeraj ti, a ne, kajti jaz imam tebe rada kot človeka. Ne. Seveda ona ne ve, da on prisluškuje in potem se kar hitro zmenite, da naslednji dan bo že čas za poroko. Ne. Torej, kolikor so hiteli v telesnosti, v fizičnih stikih, so kljub vsemu vedeli, da je treba normam biti podvržena, ne, in seveda se dogovorita za poroko, ampak ta poroka je v tajnosti, zato ni bilo mogoče kar kakorkoli na hitro to speljati. Tukaj pa pride na pomoč pater Lorenzo, ki je frančiškan, ne, frančiškani so znani kot mečkano bolj svobodomiselni, malo bolj odprti, zelo veseljaški tipi duhovnikov, duhovnega redu, samostanskega reda, in Romeo pozna patra Lorenca in gre k njemu in enostavno reče, ej, daj me poroči še danes, vudi se mi, a ne. Veste, kaj tu ta, vsak dialog je zanimiv, a ne, in ta pogovor med Romeom, ki pride ves vesel drugi dan, a ne, k temu Lorencu in pa Lorencem, je dobro, veste, zato ker Lorenco najprej misli, a ne, kje si pa bil celo noč, a si bil pri Rosalindi, a ne, kot prvo, a ne, potem pa Romeo reče, ne, drugo sem našel, mu Lorenco ne verjame, da je ta ljubezen kaj dobra, ne, kajti tista ljubezen prej bila zgrešena, a ne, in zdaj pa Romeo se čez noč zaljubil v drugo, ne, torej je Lorenco tak zelo realist tukaj, bi rekla, ne, pa se ti ne veš, kaj je ljubezen, mladi ljubite z očmi, ne s srcem. To je misel, ki je iz Romeo in Julije in bi marsikdo od vas verjetno podpisal. Ne? Ampak kljub vsemu Lorenzo ugodi prošnji in jo še isti dan poroči, kajti njegov načrt je, ne, in ta Lorenzo bomo še veliko takih planov, veliko takih načrtov skozi celotno zgodbo, je to, da morda, ne, upa, da bo poroka zgladila nekoč v prihodnosti spor med Montegi in Capuleti. Ne. In na tej poroki je potem res samo Baltazar, ki je stranski lik, prijatelj od služabnik od Romea in pa Dojilija kot priča, ne, pri na strani Julije. Torej, to je ta minimalno število udeleženih. Dejansko, če se hočete poročiti, rabite, ba je samo dve priči. A ne. Gaj, kje v Las Vegasu vam še to priskrbijo, tam spok nikoga ne rabite, ampak v taki poroki ni treba, da se cela rodbina zbere, rabite nekoga, da da ne, nevesto ženinu v roke. In to je pomembno, ne, da je Baltazar, ki je navaden služabnik, kajti čeprav ima Romeo kar nekaj dobrih prijateljev, tam je Mercutio, tak simpatičen veselj, pa Benvolio, ki je Romeo bratranec, nobenemu od te družbe on ne pove, da se je poročil. Ne, tako. No,
Kaj pa ta prizor, kjer pa stvar pade v tragedijo in zelo hitro je potem navzdol, ko se spet dobijo na ulici pripadniki eni in drugih, a ne, pride v ospredje Tybalt, ki je Julijin bratranec. Zdaj imate že nekaj oseb, imate Montege, oče, potem Romeo, tudi mati nastopa, ne, čeprav je stranska oseba, torej Romeo, potem sem rekel Benvolio, pa Mercutio, pa Baltazar, ki je sam služabnik, na drugi strani, a ne, pa Julija, do Julija, tudi ona ima očeta in mater, oče pol kasneje postane kar pomembna oseba od Poletovih, in pa Tybalt, ki je bratranec. On je dejansko še najbolj agresiven, najbolj išče konflikte, a ne, in pride do enega novih prepirov med Poletovi in Montegi in Mercutio, ne, ki je Romeo bratranec in Tybalt se skoraj da spopadeta, že kar malce zares, a ne, z noži, z meči, no, s hladnim orožjem. Zdaj, to je 16. stoletje, a ne, v Evropi ni bilo nikjer še nobenega svodnika, kolikor jaz vem, a ne, torej, ko imate Shakespeareve igre, spopadi so, niso z revolverji, puškami, kakršnokoli orožjem, ampak z meči, sabljami, če hočete, a ne, ali pa tudi samo noži, a ne, tako to, da je drugače zveni kot kasneje, čez par sto let, ko so se seveda fantje začeli kmečkano kar streljati nadaleč, a ne, to malo spremeni dinamiko, ne, tudi v Hamletu je pomemben prizor mečevanja oziroma sabljanja med Laertom, a ne, ki hoče žrtvovati svojo pokojno sestro in pa Hamletom, a ne, pa imate zabodeni konici, pa se nekaj časa tako bojujeta, potem pa malo zašlo zamenjata bodalja, ne, tako da seveda je Laert zastrupljen s konico svojega lastnega meča, ne, ki bi seveda mogel ubiti Hamleta, ubije pa njega samega in tako naprej in tako naprej, a ne, ta dinamika je drugačna, če imate orožje iz jekla, ne, kot če se streljate na daleč, kot se seveda žal danes tudi v marsikateri vojni, ki ne bi smelo biti. Torej, Mercutio pa Tybalt se spopadeta in ta del je tako psihično zelo naporen za Romeo, kajte, veste, Romeo ne upa, ne zna povedati Tybaltu, da je stop, da ne se ne bojujeta več, da je konec sporov, zato ker seveda je zdaj Romeo priženja Hapoletovi in sejansko sta ona dva v žlahti, ne, torej sta v sorodstvu, ampak tega ne upa povedati in seveda skoči med njiju in pride do tega, ne, da ko se zdaj spopadeta Tybalt in Romeo, da Mercutio nekako poseže vmes in je smrtno ranjen, a ne, tako, takrat Tybalt potem pobegne, a ne, in Mercutio, a ne, ta, ki bi dejansko najbolj vesel lik in ki bi dejansko samo prijatelj od Romea, torej ni bil sam plemič, ni bil tako kot Benvolio princ ali pa kot Romeo in tako naprej, umre, a ne, in seveda v jezi Romeo poišče Tybalta in ubije njega in zdaj seveda je Romeo zaradi tega izgnan. Ne, ma srečo, sam zaradi tega, kaj bo pred tem, da ni obsojen na smrt, knez določi, Romeo mora iti ven za obzidje, ne, torej izven mesta Verone, ne sme se pojaviti na veronskih ulicah. In predstavljen je v precej oddaljeno mesto, vsaj za tiste čase, in to je Mantova, to je mečkano južno od Verone. Ta mesta, veste, so realna italijanska mesta, od kje Shakespeare vedel za Mantovo, ker to ni mesto, na katerega bi najprej pomislil, ne, v italijanskih mestih, ogromno jih je, ne, in ta Mantova ni niti med prvimi desetimi, ne po pomembnosti, ne po velikosti, ne vem, ne, ampak Verona, Mantova, ne, on je pač tja izgnan. No, seveda, med tem je Julija, ne, to se v nekaj, ne ve, približno dnevu, dnevu pa pol zgodi, bolj kot ne osamljena, ne, zato ker Julija je pa seveda doma, ne, na svojem posestvu, k Poletovih in nima pojma, kaj se dogaja z Romeom in pa s Tybaltom in samo želi, da bi Romeo prišel k njej, ne, in dejansko Lorenzo, preden Romeo pobegne, jima priskrbi to poročno noč mlado poročencev, da sta vsaj eno noč res skupaj, čeprav Romeo sluti, da se bo nekaj slabega zgodilo, ne, dejansko, da bo smrt prišla po Julijo, ne, skratka, vemo, da se stvar ne bo dobro šla, ampak vsaj film poskrbi kar
lepo za to romantiko, seveda, ene, da ima vsaj eno noč zase. Ne, seveda mora Romeo zjutraj hitro pobegniti, da ga ne bi našli, kajti on mora biti v zunaj Verone. Ne, in se, imate lep pogovor med zaljubljencema, med mladima Romeo in Julijo, mlado poročencema, ne, a je že petelj in trikrat zapel, ne, kater ptič se oglaša, a je že čas za vstati ali ne, a je že zunaj dan, čeprav je jasno, da je sonce že ušlo ali ne, a bi lahko podaljšali to lepo noč, da bi se ona še mečko ne ljubila, ne, pa seveda Romeo more hitro na pot. Pa pasta, ne. Zdaj pa bo Julija bolj kot ne sama, ne? In da bi pri Kopoletovih prikrili to žalostno zgodbo s Tibaltom pa z ostalimi stvarmi, a ne? Pri njej doma nobenemu se ne sanja, da je ona poročena z Romeom, že drugi dan zdaj, a ne? Ali še celo tretji, rečejo, da se bo prej ali slej mogla poročiti s Parisom, s tistim knezom od začetka zgodbe, a ne? Ki je vanjo zaljubljena, ona pa niti malo ne, ni niti malo ni zaljubljena nazaj van. No in izbori si nekako, potem ne vemo, kako se te dnevi minevajo, ne, da se bo poročila v četrtek. Zdaj ne vemo, kater dan v zaporedju to je, ampak nekaj dni odloga si ta uboga Julija izbori, kajti zdaj pa ona sama v tej godlji. Samo do Julija ve, da je ona že poročena z Romeom, dejansko niti fizično, niti zakonodajno se ne sme še enkrat poročiti, a ne, kajti cerkvena poroka traja, a ne, tudi če se ločiš, ima zelo velike težave se ponovno cerkveno poročiti, civilne poroke pa ni bilo, a ne. No, ampak pri nej doma in noben ni v uporu, a ne, in je takrat Julija res postane tak samostojen ženski, sem lastno ročno razmišljujoč lik, kajti tudi do Julija, ki jo do zdaj podpirala, ji reče, oprosti Julija, tole se ti ni šlo, najboljše, da na Romea kar pozabiš, saj ga ne bo nazaj, ti se kar poroči s Parisom, mogoče boš pa bolj srečna, a ne. Torej, je doma kar predvsej grozijo, ne, tako spoh ta prizor z očetom je kar dost huda zadeva, ne, ker seveda najprej Julija reče, ne bom se poročila, noče, ne maram Parisa, ne, tako naprej, in jo oče kar tako predvsej nasilno zagrozi, da se bo odrekel in ji ne stoji ob strani ne mati, in ne dojilje, smo rekli. Nekako dojilje nas vse preseneti, kajti do zdaj tako lepo skozi podpirala Julijo. Ne? Tako da je zdaj Julija sama. No? Kaj je zdaj nov načrt Lorenca? Lorenco skozi dela neke plane. Načrt je, da bo dal Juliji tako mehno stekleničko uspavala, nekakšnega, da bo umrtvičena, da se bo zdelo, da je mrtva, a ne? Za nekih približno, ne vem, 24 ur, 36 ur, da bodo mislili, da se je, da je s trupom naredila samomora. Ne? Torej, in ko bo imeli pogreb, ko bo ona ležala v grobnici, se bo zbudila in takrat bo Romeo prišel nazaj in bosta nekam pobegnila v lepe kraje in bosta skupaj stran od te Verone. To je načrt od Lorenca. Ne? Rekli smo, da on že parkrat ima uspe stvari spraviti skupaj, a ne, kot prvo ju on poroči na skrivaj, potem ima organizira to eno skupno noč, še kaj drugega. Zelo mi se pa pri tem, a ne, ker mora seveda Lorenzo zdaj Rome obvestiti. Julija ni mrtva, Julija samo spi, ti jo pride iskati in skupaj bosta pobegnila. Ta novica, ne, je zanimivo, da v drami uporabijo tako zelo zanimiv izgovor zaradi kuge, zaradi karantene tega kurirja, tega poštarja, se je ta pismo s to novico izgubilo. Dejansko je bilo zadržano. Ne, skratka, Romeo prej izve novice od svojega Baltazarja, da je Romea mrtva, da so jo pokopali, kot pomembno novico od patra Lorenca, kjer govori, ej, Romeo, vse skupaj je nek trik, ti samo pridi po Julijo in bosta skupaj živela. Ne? Zato, ker Baltazar je šel na divje, čez drn in strn, a ne, kajti Baltazar je opazil ta pogreb od Julije, medtem, ko pa ne, uradni kurir od Lorenca, je tudi nek duhovnik, če se ne motim, a je brat Janez, ali kako je že, pa ne more priti pravočasno do, iz Verone do Mantove. A ne, tako. Kaj torej Romeo naredi? Zdaj izve, evo, Julija je mrtva, Julija je naredila samomor, pokopali so jo. A ne.
sklene, da bo šel nazaj in maščeval to njeno smrt. Dejansko se hoče najprej prepričati, kaj je zares z njo, kaj je kljub vsemu je ona njegova žena. Ne? No in potem pride kar do dost akcije v tej sami besedilu, ne? Film to nekoliko zmanjša, ne? Kajti seveda knez vede, zdaj Romeo znotraj mesta in pride do nekakšnih spopadov, tako da izgubi nekaj vojščakov. Potem v tej grobnici se znajde tudi Paris, ki je bil zaročen z Julijo, ne, ravno so se pripravljali na poroko, tako da je dvoboj med njima in Romeo ubije tudi tega Parisa. Potem se pojavi ta Lorenzo, ne, to je vse v filmu zaradi dramaturškega učinka bolj skrajšan, ampak tam se kar nekako vsi pridejo, pa gre ta Lorenzo lahko pride v grobnico, gre ven, bi naredil en plan, bi rešil še kaj drugega, ne, Lorenzo neprestano hoče izvesti, popravljati, kar se da, ne, ampak seveda konec je neizbežen, ne, kajti Romeo si je priskrbel stekleničko ta pravega strupa, ne, nobenega uspavala, res močnega strupa, ne, takega, s kakšnim recimo bil zastrupljen verjetno tudi Hamlet, starejši v drugi igri, vidite, ne, pri Shakespeareu je ogromno takih hladnega orožja, bodal, mečev in pa strupa. Ne? No in Romeo ima to stekleničko strupa, vidi to mrtvo Julijo in seveda tik preden se ona zbudi, a ne, to lahko na odru tako zelo lepo prikaže, da ona že mečkano se bo zbudila, malo že trza z rokami ali pa bo premaknila glavo, ampak Romeo v žalosti tega ne vidi, popije strup v trenutku, ko se ona izbudi. Zdaj, ko se izmenjata samo nekaj besed, en poljub, Romeo zadnje besede so, če se ne motim, kiss sweet goodbye, torej poljub, sladko slovo, in pol je on mrtev, Julija je pa živa, ne, Julija se vedno rabi čas, da se zbudi, a ne, v tej čudni grobnici, nič ni jasno, ne, ve pa sam to, da zdaj Romeo ni več, zato zagrabi njegov meč in se zabode. A ne, drug dan zjutraj vidijo svojci to strašen prizor, da sta seveda oba dva naredila samomor in zgodba, ne, torej tragedija, se konča z neko kljub vsemu optimističnim sporočilom, da bodo postavili svojci, dejansko oba žalujoča očeta, kip tem zaljubljencema in pa nad grobom si dasta roke. A ne, se torej skleneta primirje. A ne, torej, nikoli ne zvemo, kaj bil razlog za to sovraštvo, ampak njuna smrt je prinesla nekaj dobrega. A ne, tega recimo film nima čisto tako, a ne, tega prizora. Tam se samo na koncu vidijo. A ne. Knez je seveda tudi žalosten, ker je tudi izgubil svoje voščake, a ne. Knez je nekakšen policaj v filmu, no, nekako zanimivo so te vloge priredili, ampak knez je dejansko nekaj, kar je že na pol vladarski naziv bil v renesančni Angliji. No in zdaj, a je to najpomembnejše Shakespeareovo delo? Odgovor je ne. Dejansko je Hamlet velja še za pomembnejšega, tudi bistveno bolj zapleten, ker je še več stranskih likov, še več je nekih motivov, kup je retoričnih vprašanj, ne, kup je teh monologov, tudi v Romeo in Juliji so monologi, ampak manj izraziti. Ne. Znan je ta, seveda, prizorom pod balkonom, ampak Hamlet jih ima veliko več filozofskih stvari, pa veliko več oseb. Je pa to verjetno, ne, najbolj znamenita ljubezenska taka, ne, tragedija mladoporočencev, najstnikov, ne, kajti po enih interpretacijah ima Julija 14, Romeo pa 16, ali pa mogoče ona 16, pa on 18. Skratka, on je mečkan starejši, ne, zato ima tudi sreda že na začetku svojo punco, tako. Zdaj, koliko je mrtvih, a ne, v sami igri jih je malo več, kot jih film pokaže, a ne, kajti mrtvo je, če se ne motim, tudi Paris, a ne, umre seveda Romeo pa Julija, pa Tybalt je mrtev, pa še kdo bi se našel zraven, a ne. Je pa, kot rečeno, ne, ideja renesančna je ta, da kljub vsemu ljubezen je se ni ozirala na te motive in tudi, če so bile samo par dni ona dva mož in žena, je to pomembno, je ljubezen zmagovita. Ne? Sama interpretacija danes nam tega sicer ne potrjuje, ampak tako to je. Ne? Zdaj pa bomo res za konec pogledali samo še tole, kar je zdaj ostalo. Ne? Torej, kako bi tole ta prizor z
Julijinim monologom bil prizorjen. Ne? Če si pogledate tole projekcijo, enostavno je ona na balkonu, kajti tukaj je recimo edin prostor, kjer je ona lahko sama, on je pa spodaj na odru. Tlele bi bil Romeo in ona ga ne vidi, ne? Zato ker je ona na vrhu. Tlej pa Julija. Ne? In veste, pri temne monologu v Shakespearevem tekstu ni nikjer navedeno, da mora biti ona na balkonu, ampak razumite, iz same strukture odra je najboljši prizor res tako, odr ponuja edino logično rešitev, da je ona tu, da ne vidi, da je nekdo spodaj. A ne? Ona misli, da je sama, Julija, Romeo je pa tukaj le ob robu skrita. Ne? Zdaj seveda filmska verzija ali pa sodobna prizoritev, ki je kupenih dodatnih stvari, pa nekakšnih digitalnih platform, pa nekakšnih, ne vem, vzvodov, pa dvigal, pa tako naprej, lahko to reši na tisoč in en način, ne? Ampak Shakespeareov oder je res gledal tako, da je Julija zgoraj, čeprav Shakespeare ni nikjer napisal, ukazujem, da mora biti Julija na balkonu. Ne? No in ta odlomek, ne, se v prevodu, dosti sodobnem prevodu Milana Jesiha, enako dober je sejansko še zmeraj Shakespeare, ne, je Župančičev prevod, torej prevod začetka stoletja od Otona Župančiča, ampak tale je čisto v redu. Vidite, da se začne s tem tipičnim o Romeo, zakaj si Romeo, za taj rod odreci se imenu, če nočeš pa prisezi mi ljubezen in jaz ne bom več Kapuletova. Ne, torej, ona hoče imeti njega, naj zataji svoj rod ali nekakšno ime, ne, to pomeni naziv, priimek, ali pa če je on noče, naj ona se bo temu odrekla, da bo pač odpovedala sebi temu, da je Kapuletova. Romeo pri sebi, ne, tako da ona ne sliši, naj še poslušam, naj se oglasim, potem pa ona naprej v svojem monologu, samo tvoje ime je moj sovražnik, saj ti si ti, čeprav ne bi bil Montek. Kaj pa je Montek? Roka ni, ne noga in ne obraz in kak drug del človeka. Bodi drugo ime. Kaj je ime? Čemur se reče vrtnica, enako sladko z drugim imenom bi dišalo. Ne, ta ideja, ki sem zdaj označil, je dejansko temeljna ideja tega renesančnega pogleda na svet, pa tega, za čemer stojita Romeo in Julija. Ne, torej, niso pomembne oznake. Ne, kdo je Montek, kdo je Kapulet, kdo je Rom, kdo je cigan, kdo je, ne vem, Bošnjak, Srb, kdo je katolik, kdo je musliman, kdo je socialist, kdo je kapitalist in tako naprej. Ne, to so prazne imena. Ne. Človek je vreden toliko, kot je njegova duševnost, njegova notranjost pomeni, ne, in to je neizmerljivo in nima nobenega imena. Ne. Torej, vrtnica diši, tudi če ji ne rečemo vrtnica. Ne. To pomeni, to je neka esenca, to je bistvo nečesa. Ne. Pomembno je torej to, kakšni smo mi, tako kot roža diši, ne glede na to, ali rečemo vrtnica ali kaj drugega. Ne. Smo tudi mi ljudje plemeniti, ker taki smo, ne zato, ker nas nekdo imenuje z enimi ali pa drugimi izrazi. Zato razumite, da to igro lahko na tak množičen način preinterpretirajo. Ne. Lahko si poiščete recimo variante Rome in Julije, kjer je on temnopolt, ona pa belka, pa se stvar dogaja v kakšnem Bronxu, ne vem, 50 let nazaj v Ameriki, ki je bila še mečkano bolj rasistična, kot je današnja, čeprav tudi današnja vprašanja je že čisto šla mimo tega. Ne. Lahko bi postavili stvar na Bližnji vzhod, ne, Romeo Palestinc, ona Judinja recimo, ne, pa spet se zaljubita, ne glede na družbene okvire, ki njej pravijo, ne, kako moraš biti z njim, njemu pa obrat. No, ne, bila je nekaj podobnega v zvezi z vojno v Bosni, mogoče veste, vsaj ena legenda se širi, ne, o dveh zaljubljencih, ki so mi tudi dali ime Romeo in Julija, ker je bil on verjetno Srb, ona pa Bošnjakinja, ali pa obratno, vse je vse. No, ne. Seveda je kup Romeo in Julije danes na bojišču Ukrajine, ne, eden je na eni strani, eden je na drugi strani, ne, ali pa ne vem, v kakšni drugi svetovni vojni ali pa kaj podobnega. Ne. Tako da ta dobra dramska dela, ne, bolj kot druge sorte umetnosti, razumite, odpirajo
odpirajo prostor temu, da se jih lahko reinterpretira na različne načine. Ne bi lahko posodobite Rome in Julijo in postavite to, ne vem, res na neko bližnji vzhod 21. stoletja. Ne? Lahko spremenite likom barvo kože, raso, kakorkoli že. Ne? Ne vem, Disneyjeve risanke so dobre, veste, ker sta Romeo in Julija dva vrtna palčka, ne? Eni so modri, eni so rdeči in se med sabo sovražijo, ne? Ampak to so taka zanimiva zadeva, veste, to je naslov te risanke je Gnomeo in Julija, ne? Zato ker Gnomeo je seveda palčak in spominja na Romeo, ne? Gnomeo. Princip zgodbe je enak, ampak ampak ne, izvedba je pa drugačna, ne? Gnomeo in Julija. Tako, no, torej, da nadaljujemo, torej, čemu se vrtnica reče enako sladko z imenom drugim bi dišalo, in Romeo drugačnega imena ohranil bi v neokrnjeno milino, o Romeo, zavrzi to ime in zanj, ki z njim ničesar ne izgubiš, no so mene. Ne? Vzame na besedo, recim, ljubimo in prekrščam in bom prekrščen in ne, več ne maram biti Rome. Seveda to pol on pove in ona se prestraši, a ne, ampak potem se zelo hitro skupaj odločila, da bosta seveda poskusila in se poročila. Brez poroke pa očitno ni šlo, no, tudi v renesansi, ne, tok radikalna pa nista bila. Ne. No in tako se konča, ne, tako pomembno delo, ne, malo več časa smo vzeli za ta kontekst zgodovine Anglije 16. stoletja, ampak mislim, da je bilo kar precej vredno, ne. Če malo tipkate Rome in Julija v iskalnik, boste videli ogromno uprizoritev je, ne, tudi zelo novejših, z različnih odrov, pa najbolj mi res všeč kar Gnomeo in Julija, torej risanka. Dejansko smo jo včasih pouka nadaljavo, jeste dajali tudi kar za pogledat dijakom, pa mislim, da je to stvar, pri kateri so najbolj uživali, tudi tisti, ki so mogoče že bolj zreli, a ne, ampak risanko gledat s takim Shakespeareovim motivom je pa zmeraj v redu, tle lahko vidite, kako to zgleda. Ne. Dajte si kdaj zavrtet, pa še, ne, še otroci bodo uživali, ne, čeprav vse globine ne bodo prepoznali, vidite, ne, ona je rdeča, ne, on je pa modar in v enem prizoru, ne, ko gresta, ko te liki so živi, ne, so, se sprehajajo, ko ljudi ni na vrtu, sta zakrita, ne, in to je tale znamenit prizor, padeta v neko vodnjak in pol ta voda z njiju spere barvo, ne, tako da ona da se zagledata, ko ne vesta, da je on moder, ona pa rdeča, ne, potem seveda barva gre stran in sta si najprej šokirana, ne, on reče, ona je Capuletova, ona pa obratno, ne, o, ti si pa Montek, ampak se seveda kljub vsemu imata rada, ne, pa konec tle, ne, ima zaupam, no, ni toliko tragičen kot pri Shakespeareu, kaj ti v risanke seveda ne grejo na koncu samomori, pa bodala, pa strupi in tako naprej, ne. Če ima kdo kakšno vprašanje, bom z veseljem povedal.